Tudi maturanti iz srednje šole Ravne so zadnje znanje nabirali v šoli. V centru starejših v Gornjem gradu in v celskem domu ob Savini so bili zelo veseli glasbenega presenečenja. V Vuzenici bodo tudi s pomočjo sredstev Fundacije za šport obnavljali telovadnico. V Velenju ves čas korona krize aktivno urejujejo prireditveni prostor ob jezeru za 30 tisoč obiskovalcev. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli na kanalu Koroške regionalne televizije. Življenje se počasi vrača v stare tirnice, vendar stanje še vedno ni takšno, kot je bilo pred epidemijo. Počasi se premikamo k drugi polovici leta in z rahljanjem ukrepov se na obzorju kažejo napovedi, da se bomo lahko kmalu znova srečevali tudi na prireditvah. A v skrbi za zdravje nas in ljudi v naši okolici bomo na to še malo počakali. Naj vas povabimo, da si v koroških dogodkih pogledate, kaj vse pa se v naši okolici kljub vsemu dogaja. Slovenski maturantje so se prejšnji teden vrnili v šolske klopi in tako je bilo tudi na srednji šoli Ravne, kjer mladi pridobijo izobrazbo za tehnične poklice, ki vsem omogočajo tudi zaposlitev. Kot so nam povedali, so veseli, da so lahko vsaj za nekaj dni znova v šoli, ravnateljica Ivanka Stopar pa je prav tako prepričana, da je bilo to nujno potrebno. Kot je to potrebno za vse tiste, ki imajo težave pri učenju in tudi tem nudijo pomoč. Pa ne nadaljavo, ker ta ni tako učinkovita, ampak v šoli. Tudi na srednji šoli Ravne so v marcu ostali doma, kar ni bilo enostavno. Milo rečeno, zelo čudno mi je bilo. Ne? Nisem v življenju doživela še kaj takega. Šola prazna, brez dijakov, ni šola, brez sodelavcev prav tako. In kar izziv je bil takoj miselno, nekako se premakniti v to, da bo treba upoštevati razdaljo, da bo treba organizirati pouk drugače. In sprva smo mislili, bomo poskušali kar z nalogami. Tisti prvi teden smo pošiljali dijakom naloge preko spletnih učilnic, preko mailov in oni so potem te reševali in vračali. In potem smo ugotavljali, da s temi vrnenimi nalogami imamo ogromno veliko dela, da jih presortiramo, pregledamo, vrnemo, damo svojo evidenco in da bo tako tudi težko pridobivati nova znanja. Mogoče utrjevati, ja, ampak razlagati nove stvari pa ne. K sreči smo imeli že vnaprej v šolskem koledarju za naslednji teden predviden projektni teden. Tisti je prišel precej prav nam takrat, ker smo lahko projekte z polovico dijakov v razredih delali skupaj preko seveda računalnikov in smo se takrat v tistem tednu lahko tudi že malo soočili s tem, kako se počne z recimo programi ali pa aplikacijami, kot je Teams ali pa Zoom. In v manjših skupinah je bilo to veliko lažje, moram pa reči, da so tu bili včasih dijaki pet korakov pred nami in so nas ostale učili, kako pravzaprav to tehnologijo uporabljati. Mlade so morali takrat pozvati, naj se v čim večjem obsegu poslužujejo možnosti novih tehnologij. Jaz sama sem prišla v velik konflikt, ne? Kar naprej smo preganjali vso to zasvojenost, ki se nam tudi dogaja pri posamezni dijaki, ko se z igricami pač ukvarjajo ure in ure. Hkrati smo prepodovali telefone, logično, ker je zelo motilo naš šolski proces, ker naenkrat smo pa zdaj tistim, ki niso imeli druge opreme, rekli pa daj na telefon pojdi, pokaž se, da te vidim in tako naprej. Uporabljaj telefon. Tako da smo pravzaprav se znašli v situaciji, ko smo morali sami sebe povoziti glede teh pravil. In kako je šlo? Malo trdo prvi teden, drugi teden že precej, tretji, četrti, peti kar, potem so se pa stvari zdaj malo že zasičile. Ne? Malo težko je ves čas v tem tempu, ker pač ni kontakta, ni socializacije, ni vsega tistega, kar dela pouk, pravzaprav pouk. Ne? To, da smo mi razlagali preko Zooma, ne, dijakom, še vedno ni pomenilo, da smo mi dojeli utrip skupine, da smo lahko stopili do koga in povideli, kje zadeve ne gredo in z ostalimi potem malo upočasnili tempo in šli naprej. Tako da to so zagate in je precej težko. Tisti, ki so pridni, imajo tudi ta način dela osvojen in zlahka sledijo. Tisti, ki niso tako odgovorni in resni in pravočasni, pa zamujajo, pa najdejo tisoč izgovorov, dokdaj česa ne opravijo. Mi smo seveda zahtevali, da dijake počnejo stvari, če jih niso naredili pravočasno, so imeli še čas, da so to popravili. Ne? Ni bilo dovolj, da so samo bili tam, pač pa so morali tudi upraviti naloge. In moram reči, da nam je kar precej uspelo in na to sem ponosna, ne, da smo vztrajali pri tem. Večina dijakov je bilo odzivnih. Kako pa dijaki ocenjujejo ta način pouka? Doma smo pač se zjutraj, ko smo se prejšnji dan preko
splet nekih medijev pač pogovorili in smo določili, kje da smo zmenili. In potem smo se preko aplikacije Zoom ali preko aplikacije Teams slišali in dobili. Tam smo imeli pole tudi uro normalno in smo delali in vadili za pole ali pa delali vesno. Meni se je zdelo pač težko, ker ne moreš enako delati doma sam, brez pravih razlag profesorjev, ko pa delaš tudi v šoli, lahko vprašaš, kadarkoli te kaj zanima. Vsi so ti na voljo, doma pač tega ni. Ne? Kateri način dela, doma ali v šoli, pa jim je ljubši in kako je sploh potekalo delo doma? Bistveno prednost ima šola zaradi tega, ker je vseeno nek stik z učiteljem in lažje dobiš informacije z učiteljem, ko ga vprašaš, kot pa preko Zoom aplikacije, ko so vsi glasovi noter in se mešaš. In je res veliko boljš. Je pa prednost, ko si lahko doma dlje spal in si si mogel sam načrtoval dan, kako se boš učil in podobno. Kako pa je to načrtovanje? A je to malo bolj, kako bi rekla, bolj tako prosto ali moraš biti zelo discipliniran, da se pripraviš, da se res učiš? Se moraš biti kar discipliniran, da si res daš nek urnik, si narediš, da imaš en predmet, kdaj boš upravil ostale predmete, naloge in vse. A ste vstajali takrat kot sicer, če bi šli v šolo? Ne, smo lahko ostajali malo pozneje, ker se je nam podaljšal tudi popoldanske ure. Se je kar povlekel čez cel dan, se smo imeli tudi mi naprimer za peti predmet, tudi v večernih urah se slišali in se pogovarjali ter učili. Pa je takšna samodisciplina kot recimo tukaj disciplina, ko je pa vendarle nekdo diktira, kako mora? Ne, ni isto. To se ne da primerjati, ker pač doma dejansko samo odlašaš. Realno si pač sam rečeš bom, pa pač ne narediš, ker ti zmanjka cajta. Tole v šoli pač te nekdo žene in pač mrš narediti, ker pač veš. Je že skozi teka, ne navajeni smo, zdaj smo tek že četrti letnik. Že res dolgo cajta hodimo v šole, prej osnovna, zdaj srednja. In pač si navajen tega, da pač nekdo ti govori, kam mrš narediti. In pač se navadiš na ten sistem. In je težko nekot, ker iz enega dneva jeti na drug sistem. Za delo od doma seveda potrebuješ tudi določeno opremo. Pomagali smo številnim za opremo. Mislim, da smo posodili več kot 50 teh računalnikov. Vse posod smo jih vzeli, tudi printali gradivo, tudi doživeli, da dijaki sprač niso želeli, da pridemo v njihova bivališča, ker jim je bilo nerodno. Tako da doživeli smo tudi, da marsikdo nima opreme, čeprav smo mi bili prepričani, da danes vsi dijaki imajo modeme, da imajo dostop do interneta. Realna slika je bila drugačna. Ne? Tako da ta koronavirus je po eni strani nam pa vendarle tudi odprl oči, ker nekatere stvari, kljub temu, da mi smo proaktivni in zelo odprti, nam uidejo. Marsikdo sploh ne pove. Ne? Imamo zadaj ljudi, ki ne povedo, v kakšnih razmerah živijo. Mi bi jim pomagali, če bi vedeli, ampak enostavno ne moreš vedeti za vse. Nekateri so zelo, jim je zelo nerodno, so zelo zaprti, kar se tega tiče. Zdaj smo seveda nekako vse to, so to sliko posneli, malo lažje nam bo z njimi dela tudi vnaprej. Zelo zadovoljni so, da so lahko maturantje pred maturo še prišli v šolo. Zadnji čas, jaz sem si želela, da bi že 11. maja prišli, jaz sem si želela, da bi že po 1. maju takoj prišli, ampak kakorkoli že, še vedno sta dva tedna, v katerem se ne zaključuje, pač pa se samo vadi in jaz mislim, da bo kar dovolj, da se te stvari bodo zdaj malo uravnotežile, da tudi tisti, ki prej niso marši česa mogli sami, bodo zdaj v skupini to naredili, če bodo le hoteli. Ne? Tako da jaz mislim, da je super, da so to možnost dobili, ker če bi prišli direkt na maturo, se pa bojim, da bi bili rezultati kar precej slabši, kot pa smo mi navajeni, ne? Ker vsako leto bi pričakujemo kar nekaj zlatih in diamantnih in bi bil šok zelo velik, ne? Ker mi imamo zdaj to tradicijo že takoliko let, da smo se že malo razvadili. Ne? Mislim, da ne bo tako slabo, ne? Da so dijake vendarle, večina je kar delala, je bila pridna, nekaterim je celo ta način bolj odgovarjal, ne boste verjeli. Imamo dijake, ki bi na tak način z veseljem delali tudi v srednji šoli, ampak vedno jih potolažim, tako boste delali na fakultetah. Ne? Boste sami odločali, na katerem predavanju boste, vaje so sicer obvezne, ampak koliko boste delali in kdaj boste delali, si boste odrejali sami. Ne? Tudi maturantje so zelo veseli, da so končno znova skupaj. Zaradi tega, ker sem že prav pogrešil druženje s kolegi in z vsemi ostalimi, tudi nek odnos med učiteljem in učencem je čist drugačen v živu v šoli, ko pa preko kamer doma.
Ja, bil sem ful vesel, zato sem pač sam se zavedal, da bom dobil neke prave razlage, ko jih pač rabim, da bom lahko čim boljše odpisal tudi maturo. Pogrešal sem že tudi sošolce, prijatelje, ko se pač družimo res vsak dan. Tudi med vikendom, ko pač ni pouka, smo skopite, da pač res to sem pogrešal, ker pač se nismo smeli družiti tudi tek ne zuna. Tudi zdaj tukaj je pouk poteka malce drugače. Ja, je kar fejst drugače, ker pač te maske skos nosimo, pa tudi nekaj pravega stika s človekom, no, kar se mi zdi, da je pač pravilno, če hočemo to res dokončno zaostajati. Je pa vseeno fajn, ker pač dejansko vidiš človeka v živo, ga lahko, ne vem, res te ko vprašaš, te ko se gre, ne pa verjeti nekaj telefona ali pa kamere. No. In kako je potekal pouk? Ponedeljek preprave iz angleščine in matematike za vse oddelke in pa... Ja, imamo razdeljene razrede v skupinice in tudi vsi tisti, ki smo nosilci teh predmetov z njimi posameznimi skupinami, delamo, vadimo izpitne pole, ki se dobijo od preteklih let in potem opozarjamo. Ne. Jaz sem sama v ponedeljek gotovila, da kljub temu so v četrtem letniku preskočijo navodila. In če nekdo preskoči navodilo, kjer piše, izberi nekaj, kar ni tako, ti pa misliš, da je tako, gotovo odgovoriš napačno. Tako da res se veliko iz teh priprav lahko naučiš, da si pozorn. Navodila je treba brati in tako naprej. Ne, biti pozorn. No, in v torkih imamo potem stroko in pa strokovne predmete po samiznih področji, pa malo še mešano tudi slovenščino, ker je več oddelkov, in sredo slovenščino, pa stroko tudi za zaključne izpite. Tako da imamo tukaj tam okrog 150 otrok, zdaj vsak dan, in imamo tam nekje 23 zaposlenih. Vsi ostali so pa doma in delajo online. Med 23 zaposlenimi je tam okrog 12 učiteljev, ostali so pa drugi strokovni delavci, ki pomagajo sistem, da ga lahko peljemo tako, kot pač je. Kako pa je z ocenjevanjem? Mi smo nekako na osnovi priporočil ministrstva gledali stanje 30.3.2020 in tisti dijaki, ki so do takrat imeli ocene in pozitivne ocene, so v tem času potem lahko pridobivali naprej tudi ostale ocene, tudi na različne druge načine. Recimo, napisali so spis, napisali so poročilo, izdelali so izdelek, ga pokazali, razložili, kako so to naredili, naredili spletno stran, jo pokazali, ne, in poslali v pregled učitelju. Malo teže je bilo s prakso, ker prakse ne moreš dolgo delati takole online, tako da tam smo se bolj na teoretične stvari, recimo vseh postopkov v posamezni stroki. Ocenjevali smo torej tista izdelke, sodelovanje na nek način, odzivnost, naloge. Tisti, ki pa so imeli prej nezadostne ocene, pa niso imeli teh ocen popravljeni, so pa dobili možnost, da so tudi online bili vprašani, a ne, tudi preko Zooma, ampak pogoj je bil, da imajo vključeno kamero, ne, ker ne bi si želeli, da bi vprašanje postavila učitelj, tam bi pa odgovarjal kdo drugi. A ne. Skratka, ampak tudi pri teh stvarih so dijaki tako napredni, da komaj sledimo pri teh možnostih, kako se vse to online da malo prešmugljati, kot smo navajeni vsi v šoli. Ne? Tisti, ki pa še niso mogli popraviti ocen ali imajo še kakršne koli težave, pa so, čeprav niso maturantje, tudi prišli sedaj v šolo. Imamo približno 27 takih dijakov, ki hodijo delati vsak dopoldan v malih skupinicah k našemu timu za dodatno strokovno pomoč in ti tukaj jih vsak dan pomagajo jim pridobivati tisto znanje, ki je potrebno, da bodo seveda, če se bodo potrudili, dobili pozitivne ocene, ker za to gre, ne? Sami ne bi zmogli. Tako da to je tudi država sprostila, hkrati pa je omogočila tudi, da se praksa zadeluje, tudi metalurge imamo tukaj, ki delajo v varilnici in oni pravzaprav bodo nadoknadili delček te prakse, ne, ker vsega ne bodo mogli. To, kar se je odprlo, smo uspeli narediti, mislim pa, da bomo s to skupino dijakov delali praktično vse do popravnih izpitov, če se bo zgodilo, seveda, da ostali dijaki sploh ne bodo stali nižji razredi, sploh ne bodo prišli k pouku. Če bi pa zdaj morali imeti vse v šoli, bi pa proces teh zaključnih izpitov pa poklicne mature ne mogel teč, ker je treba imeti precej veliko razdaljo med posameznimi dijaki in je nemogoče, šola bi bila kljub vsemu, da je velika, premajhna. Poseben čas na tej šoli se izteka za maturante, pa so iz njega, čeprav je bil nenavaden in neravno enostaven, odnesli kaj pozitivnega. Ja, odnesel sem pravzaprav, kako mora biti res sam človek discipliniran, da si daje neke urnike, ko si doma, da ne poležavaš cel dan, da moraš res si dati neko delo, zadeva, da nisi čisto odsoten. Prav tako pa moraš nekako še vseeno uporabiti nek stik za sveto,
Ker vidiš, se naučiš, da so re prijatelji tisti, ko volj pomenijo te. To pomeni, da je to obdobje vendar le za nekaj bilo dobro. Ja, smo se lahko volj naučili od tega. To je pa, ne vem, lahko bi rekli, dobra šola za nas. Nek uvod v tudi, na, rečemo, na univerze pa visoke šole. Teda moč ni bo samo slabo, je bo tudi kaj dorejo temno. Verjetno pa ne le za dijake, ampak tudi za profesorje. Tudi to tehnologijo bomo s pridom uporabljali za takrat, kadar bo treba na hitro sestanke sklicati, tudi z učitelji. Ne? Včasih je problem, ker nismo vsi istočasno na enem mestu, ampak zdaj smo se tega res naučili, dobili smo nove veščine, nova znanja, nove kompetence, tako dijaki, ki so nekateri zelo hitro to osvojili, nekateri malo bolj počasni, nekateri pa še zdaj tule osvajajo. Mi pa učitelji tudi, ne glede na leta, ki jih imamo, smo enostavno bili vrženi v situacijo, v kateri smo morali začeti plavati. In smo plavali, začetka po pasje, zdaj pa že kar kravlja, ne? Tako da gre. Ne? Če hočeš, je vedno mogoče. Ne? Ampak, da bi pa rekel, da je tako enostavno, pa ni bilo enostavno. Koordinacije je bilo ogromno, dela ogromno, učitelji so morali delati več kot pa klasičen način dela, ki je bil ustaljen. In jaz sem hvaležna, da imam za sabo kolektiv, ki ima motivacijo, ki hoče. In kot ekipa potem seveda lahko dosegamo rezultate in dijakom pomagamo, da pridejo do željenih rezultatov. Dijakom seveda želimo, da na maturi dosežejo kar največ svojih željenih rezultatov. V Zavarovalnici Triglav smo za vas ponovno odprli poslovalnice. A večino zadev lahko še vedno uredite na daljavo. Škodo lahko prijavite na naši spletni strani ali po telefonu. Z zastopnikom lahko sklenete in podaljšate zavarovanje s pomočjo elektronske pošte in mobilnega telefona. Preverite tudi ponudbo zavarovanj, ki jih je mogoče skleniti prek spleta. Pomoč v nujnih primerih pa vam zagotavljamo prek asistenčnega centra. Zavarovalnica Triglav. Gibanje je za nas pomembno tudi v času, ko moramo ostati doma. Ker ne moremo ne v telovadnico in tudi ne v fitness, se lahko razgibate s pomočjo Koroške regionalne televizije. Vsako polno uro je na našem programu namreč razgibavanje z Nino Petkovšek iz Centra za krepitev zdravja Koroška. Uspešno vadbo vam želimo in ostanite doma ter zdravi. Dal in ga. Narazen, vendar vedno skupaj, je geslo glasbenih nastopov pred slovenskimi domovi starejših. Koroška pevka Dunja je ta projekt skoraj da posvojila, saj ni nastopila le pred enim domom, ampak je dosedaj obiskala že 9 slovenskih domov. Nazadnje je pela dopoldne pred Deosovim centrom starejših v Gornjem gradu, nato pa popoldne v parku in na terasi Celjskega doma ob Savinji. V domovih so takšnih obiskov zelo veseli, posebej pa so veseli dejstva, da lahko njihovi stanovalci znova sprejemajo na obisk svojce in da se bo počasi pričela situacija normalizirati. Takole se je glasbeno pričelo v Deosovem centru starejših v Gornjem gradu. Ljubi, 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 ljubi vse ljudi, vse ko premaš ljubje, tudi ti. Ljubi, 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 gej, kako mori naše srce, tako. Se takole nadaljevalo. So preproste vse reči, kot jasen dan, kot današnji dan. Se pa najde marsikdo. In se končalo s pesmijo Dan ljubezni, kjer se je koroški pevki Dunji, ki je v okviru projekta Narazen vendar vedno skupaj obiskala že 9 slovenskih domov za starejše, pridružila še ena izmed zaposlenih v domu v Gornjem gradu. Bilo je ganljivo, kako so se stanovalci in tudi zaposleni razveselili koncerta pred domom in nekateri so z Dunjo tudi prepevali. Do sedaj jih pred tem ni obiskal še noben glasbenik. Zunanji obiskovalec je bil tokrat prvi. Zelo nas je razveselila gospa Dunja. Res mislim, da se bo tudi videlo na posnetkih, kako so stanovalci in tudi zaposleni uživali v tem. Sicer pa smo zaposleni, ker nismo mogli sprejeti drugih, sami tudi pripraviti eno glasbeno presenečenje za stanovalce. Zbrali smo se pred centrom in jim zapeli par pesmi,
Sicer pa glasbene aktivnosti sicer ni bilo toliko, razen tudi glasbene aktivnosti na oddelku, kjer posameznim stanovalcem damo na voljo, da poslušajo glasbo, jih pustimo v miru in v njihovih čustvih pri glasbi. Na ta način smo individualno jim glasbo vseeno približali. Podobno je tudi v celjskem domu ob Savinji, kamor se je iz Zgornjega grada odpravila Dunja. Ja, za naš dom, dom ob Savinji Celje, to pomeni zelo veliko. Namreč naši stanovalci obožujejo glasbo, z njo so tudi zrasli, so to staro glasbo poznajo. Moram priznati, da smo danes zelo veseli tega obiska, to je naš prvi obisk. Bi pa rada podarila tudi to, da smo na pobudo zaposlenih že trikrat pripravili posebno pozornost, glasbeni spektakel, tudi za naše stanovalce, kjer smo se zaposleni zbrali in naredili tak polurni dogodek in privabili tako vse stanovalce na balkone in jim naredili nasmešek na obrazu. Koroška pevka Dunja že dober mesec dni kot prostovoljka hodi po oziroma pred slovenskimi domovi in prepeva stanovalcem in zaposlenim. In kot pravi, ji je to v izjemno veliko veselje. Ja, pred približno enim mesecem me je poklicala ustanoviteljica projekta Narazen, vendar vedno skupaj, Ana Petrič, ki je ustanovila ta projekt z namenom, da glasbenice in glasbeniki hodimo po domovih za starejše okrog in jim polepšamo te turobne trenutke z obilico glasbe. In ko me je poklicala, da bi prišla v dom Hmelina v Radljah ob Dravi narediti en kratek koncert, se z velikim veseljem odzvala. In odziv ljudi oziroma stanovalki in stanovalci je bil tako velik in tako božanski, da sem rekla, da grem še po drugih domovih po Sloveniji okrog. In ta dom danes v Celju je deveti dom, v katerem sem. Kolikor daje ali pa še več, dobi nazaj, je prepričana. Ja, neverjetno je, ko ti pač prideš tja, že sploh ne rabiš igrati, so že veseli, ker se nekaj drugega dogaja, ne sploh v tem korona času. Potem pa, ko zaigram in zapojem, kar začnejo zraven plesati, začnejo so radostni in to da meni ogromno motivacije za naprej in sploh veliko veselje, da pač sploh lahko to delam, kar delam in me potisne naprej, da grem še drugam. In to je še kako dobrodošlo, saj ta korona čas izolacije ni bil prav nič enostaven. Tako za stanovalce, kot tudi ne za zaposlene. Težko smo ga preživeli. Sicer se mi zdi, da ga še vedno živimo, ker se ukrepi še sicer sproščajo, kar zelo podpiramo in smo tudi za to, ker enostavno jaz osebno že včasih ne vem več, kako naj stanovalcem razložim, zakaj je tako, čemu je prišlo do tega. Ampak smo se zelo trudili in mislim, da smo uspešno vsi skupaj zaposleni in stanovalci ta čas, kar se da najbolje prebroti. Jaz bom tako rekla, z opisom ene besede zelo težek, to je v bistvu njihov dom, kjer smo jim mi zaposleni postavili neka pravila, navodila, ki so bila tudi nam podana strani ministrstva in drugih pristojnih organov. Vendar bom povedala tako, da smo se vsi zaposleni trudili, da smo na svoj vrsten način te dneve polepšali, jim omogočili razno razne aktivnosti, z seveda upoštevanjem vseh ukrepov. Vesela sem, da ima dom ob Savinji Celje tudi svoj lasten park, ki so ga stanovalci zelo dobro koristili. Koristili so tudi balkone, tako da so preživeli kakšno sončno popoldne tudi na balkonih. Korona čas pa je bil težak tudi za glasbenike. Ja, v vsakem primeru, tako kot za vse ostale, manj prihodka oziroma nič in seveda meni osebno je dal veliko, ker sem začela na svojih avtorskih pesmih delati in v vsakem slabem moraš nekaj dobrega potegniti. Prav gotovo. Tudi v domovih za starejše so veseli, da ne bodo več izolirani od drugih in lahko spet sprejemajo obiske. Zelo nas je razveselilo, ker je center mogoče malo drugače zadihal kot v času korone. Svojci so prišli na obisk, vidimo nasmejane svojce, nasmejane stanovalce in to je nam osebno en tak srček v srčku in se zelo dobro počutimo ravno zaradi tega. Dobrodošlo bo tudi, ker bomo sprejeli nove stanovalce, da bodo tudi te stiske ljudi v domu, kjer so doma zdaj ali pa v bolnišnicah, lažje, v bistvu, da bomo tudi se na ta način bolj spoprijateljili, tudi dosegli nova prijateljstva, nove svojce, nove stanovalce. Vesela sem, da se nekako življenje bo postavilo nazaj v tirnice. Nas je sicer
potiho malo strah, ker ne vemo, kaj še sledi. Pred nami je tudi jesen in drugoletna pomlad. Vendar, tako kot sem že rekla, trudimo se vsi, tako stanovalci, zaposleni, tudi svojcem. Ena velika iskrena hvala za spoštovanje vseh pravil, navodil. Vesela sem, da imajo zdaj tudi obiske. Čakam pa, da se tako mi kot stanovalci in vsi zaposleni čakamo, da se to malo sprosti, da bodo spet lahko v objemu svojih domačih. Kakšen pa je sedanji režim obiskov? Zdaj zaenkrat obiski potekajo na določene ure, svojci se naročijo stanovalcu, pridejo in izvedejo vse varnostne preventivne ukrepe, poprašamo jih malo glede na njihovo zdravstveno stanje, podpišejo tudi ustrezno izjavo, zmerjamo jim temperaturo, ustrezno jim pokažemo razkoževanje, zaščitno opremo, kjer je to potrebno. Veliko se poslužujemo v lepem vremenu obiskov zunaj, vkolikor pa pri stanovalcih to ni mogoče, jih popeljemo po sobo. Takrat pa uporabimo ustrezno osebno varovalno opremo in jim na nek način sicer spremljamo, ampak jim zagotovimo tisto njihovo zasebnost. Težko je obisk časovno omejiti, seveda vsekakor odvisno tudi od stanovalčevega zdravstvenega stanja. Veseli smo, da se lahko držimo teh navodil, da imamo neke, bom reka, urnike, ki prispevajo k temu, da omogočimo obiske vsem stanovalcem. Naši socialni delavki to poskrbita z urnikom, obvestita zaposlene. Držimo se pa navodil razdalje 2 metrov, obe vključeni osebi nosita masko, svoj stanovalec. V dnevnem centru, kjer imamo tako lepo teraso in kotiček, smo poskrbeli za primerno razdaljo. V času slabega vremena pa poskrbimo v naši kavarni za obisk. In park ter terasa sta bila tudi tokrat prizorišče glasbenega doživetja, v katerem so stanovalci, med njimi je bil na balkonu tudi stoletnik, zelo uživali. Zelo lep, zelo lep. Tak, da nas je presenetil. No. Magar smo videli, da pride sam en dan poznej, smo mi mislili. Ja, nimaš kaj. Slovenske pesmi. Zelo lepe. To je bila Koroško, ne, iz Koroške dol. Moram povedati, da vsaka zadeva v sončnem vrtu je dragocena, nam krajša in lepša čas, ki ga prebivamo v doma. Da kaj zapeli zraven? Moram povedati, da tudi jaz pojem, ampak pri Slavčkih je v domu. Drugač pa poznam pesmi, ki jih je pela gospodična menda. Si vsak dan zapojem kero, zjutraj, ko imam čas. Potem imamo pa zmeraj kaj, kake prireditve, delo, tak da nam ni dolg čas. Lahko rečem, da se zahvaljujem gospodični, ko nam je svojim petjem popestrila našo karanteno po koronavirusu. Prijetno presenečenje, prijeten popoldan nam je naredila. Hkrati se pa tudi zahvaljujem naši pridni Luciji za organizacijo, da je organizirala ta nastop s tem petjem. Same slovenske, lepe, lepe slovenske pesmi, res vžitek, veselje. Super, enkratno, to je bilo poživitelj. Ja, komu sem čakal, da se nekaj veselega sliši tukaj v našem parku. Pa vidim, da ste rožico izvajalki. Ja, pa nekaj si zasluži. Ne more mi dati zelep šopek rož, ampak tudi zelena je dobra. Vse vete za veliko noč, kaj prinesi. To je podobno tisti vejci. Kaj pa jim pomeni takšen dogodek? A veste, kako je, mi smo bolj noter zaprt, pa če en takle pride, je res fajn, no. Ja, pogledajte, mi smo zaprti tule not, praktično. Ko mi čakamo, da pridemo v park, pa da kaj slišimo, pa vidimo, pa da se zmenimo, ne. Ja, ker ljubška se ne smemo, pa saj že pojemo, ne. Ja. In kako so preživeli ta korona čas? Žalosten, žalosten, ko pa če sam mamo zmoram kaj, tak da hvala našim. Korona čas je pa dolg čas. Prvi dan je bil v redu, da smo se malo sporočili. Zdaj nam pa ne gre v glavo, ko nas tretirajo z onimi, ko jih je veliko bolanih. Pri nas je red in disciplina, ni doveden bolan.
bi, če so otroci lahko šli v vrtec, bi lahko tudi mi šli ven. Moramo malo tote glave v Ljubljani zbistriti. Tak je, da se kar znam zaposliti. Veliko berem, veliko križanke rešujem, pa druženje je zdaj seveda ga ni v koronavi, pač v tej karanteni, ampak imamo pa tale lep vrt s prehode, to nam pa zelo lepo popestri in polepša ta pusti čas. Glasba pa ta pusti čas naredi zanimiv in prijeten. Zato bo Dunja s svojimi nastopi pred slovenskimi domovi za starejše nadaljevala še naprej. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. Dvakrat kot serviser leta, dvakrat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. Vuzeniški svetnica in svetniki so se sestali na svoji 13. redni seji, na kateri so med drugim potrdili zaključni račun, se seznanili s poročili javnih zavodov in drugih osrednjih inštitucij ter nanje podali pripombe in predloge. V Vuzenici na seji predstavijo tudi delo odborov med dvema sejama ter za isto obdobje aktivnosti župana. Občina Vuzenica je bila tudi uspešna na razpisu Fundacije za šport in pridobila sredstva v višini 12.299 evrov za obnovo telovadnice. Za njeno obnovo je skupaj s proračunskimi sredstvi v letošnjem letu namenila 47.000 evrov. Obnova se je pričela v mesecu juliju in se zaključila do 15. avgusta. Po nekaj mesecih so se vuzeniški svetniki znova v živo sestali na seji občinskega sveta, a zaradi vzdrževanja medsebojne razdalje metra in pol, ne v njihovi sejni sobi, ampak v dvorani gasilskega doma, kjer sicer poteka njihova vsakoletna svečana seja. Ja, po dolgem času moram reči, ne glede na to, da smo imeli tudi dve dopisni seji v tem času, kar se tiče občinskega sveta občine Vuzenica, danes pa z veseljem seveda uživo, sicer ne v sejni sobi kot običajno, glede na to, da so razmere še takšne, da imamo, ukrepamo in spoštujemo vse ukrepe, ki so predvideni še v tem času, dobre napovedi pa tudi v danes, da se bo skratkem tudi to spremenilo in da bomo končno lahko zadihali in hodili tudi brez zaščitnih mask. Na tokratni seji so svetniki med drugim sprejeli zaključni račun za leto 2019 in se seznanili z informacijo o premoženski bilanci občine. Prav tako so prejeli poročila javnih zavodov in nekaterih drugih inštitucij. A predstavitev ni bila v živo na seji, ampak zaradi ukrepov ob koronavirusu le preko pisnega materiala. V živo pa je poročilo o delu osnovne šole in potrebe vrtca glede kadra predstavila ravnateljica Mojca Hrastel-Brelih.
Prav v teh dneh so šole postavljene pred nov izziv, saj prihodnji teden v šolo prihajajo vsi učenci. Za otroke sem sicer zelo vesela, nam je pa prineslo en kup organizacijskih težav. V zadnjem trenutku dejansko, kljub temu, da je danes četrtek, do jutri moramo za 4. in 5. razred organizirati vse, kar se tiče jutranjega varstva, podaljšanega bivanja, skupin, kosila, prevozov in v bistvu nas čaka, že cel popoldne delamo, pa še jutri nas čaka ali pa in celo čez vikend verjetno delo od doma. Prvi korak je bil prihod prve triade in devetošolcev. Bilo je kar malo čudno, glede sistema, ne, ki smo ga morali uvesti. Torej, učenci v skupinah, v učilnicah, meter in pol narazen, potem nič tistega dražljajo zunaj učilnic, ni bilo na hodnikih, ni bilo otrok, torej posamezniki so hodili na WC-je, ni bilo tistega, po domače rečeno, džumbosa, ki smo ga vajeni in ki ga imamo radi. Ne, tega ni bilo. Kaj jim sedaj povzroča največ skrbi? Glede na priporočila, da naj bi bili torej, pri prevozih še vedno otroci, samo recimo dva na kombi jih prikosilo, da naj bi še vedno narazen sedeli, da se ne bi mešale skupine, tu vidim težave, no? Ker ne vem, glede na to, da imamo 7 oziroma 6 oddelkov v prvi triadi že in jih že zdaj mešamo, ker ne, preprosto nimamo učiteljev, da bi drugače organizirali OPB, torej podaljšeno bivanje in morajo tudi na kosilo iti sicer malo manj mešanih skupinah, ampak še vseeno v mešanih skupinah. Zdaj, ko bo še prišel 4. in 5. razred, moramo narediti toliko skupin, da bomo dejansko lahko sploh speljali to, ker drugače lahko pri kosilu sedimo do 7. zvečer. Kaj je bolje za otroke? Da bi ostali doma ali da vendarle pridejo za kakšen teden v šolo? Glede na to, kako so, tudi kot mama gledam sedaj, a ne, enega otroka imam sedaj v šoli, eden je še doma in gre naslednji teden. Kot mama in kot učiteljica v bistvu gledam, glede na to, kako smo zdaj dobro izpeljevali, kolikor smo lahko delo nadaljavo in da bomo zdaj dejansko za zadnje 3 tedne spustili otroke v šolo, ni toliko, v bistvu družili se bodo, a ne, to bo en plus za otroke. Glede tega, da bojo pa zdaj kaj več se naučili, kot bi se pa doma, ker dejansko otroci so pričakovali, da bodo doma do konca. Tule vidim en tak minus pri otrocih, ker ne vem, če se bo ravno in bo kaj drugače, a bi bili doma ali pa bojo zdaj v šoli. Pa so otroci zaradi drugačnega načina dela veliko izgubili glede osvajanja snovi? Mislim, da ne preveč. Učitelji so se trudili spustiti take stvari, ki so balastne in so se zelo trudili pri poučevanju na daljavo. Tudi sama sem poučevala eno skupino in zdaj, ko so devetošolci prišli v razred in smo se pogovarjali o tem, koliko je treba ponavljati, verjetno pri tistih, ki imajo primankljaje, ja, pri ostalih učencih pa bistveno ni razlike, no, pri osvajanju znanja. So pa v šoli seveda zelo veseli, da bo občina obnovila telovadnico, za kar je pridobila tudi sredstva Fundacije za šport. Ena izmed investicij, ki smo jo načrtovali tudi v proračunu za leto 2020, je tudi druga faza obnove športne dvorane ali telovadnice v osnovni šoli. Torej, uspeli smo pridobiti tudi nekaj sredstev, prek 12.000 evrov. Celotna investicija znaša okrog 47.000 evrov. Gre za, kot rekoč, za drugo fazo prenove naše dotrajane, moram reči, športne dvorane. In seveda veseli smo, da smo tudi pridobili nekaj sredstev. Ne glede na to, da če teh sredstev ne bi pridobili, smo imeli tudi rezervni scenarij, da vsekakor preidemo v to obnovo. Sledimo seveda času, ko lahko to prenovo tudi izvršimo. To je za čas šolskih počitnic. Zaradi tega tudi še toliko bolj veseli, da smo prav pred, pravzaprav zadnjim mesecem aktivnosti v osnovni šoli pridobili ta sredstva in da bomo v pričetku julija pričeli z investicijo druge faze in predviden konec te investicije nekje okrog občinskega praznika 15. avgusta. In kako bo letos izgledalo praznovanje občinskega praznika? Jaz mislim, da mi pravzaprav vse to smo načrtovali že, ko smo končali lanske vozeniške dneve in občinski praznik, tako da tečejo vsa usklajevanja z vsemi deležniki, ki so zopet se številčno odzvali, prostovoljci, društva, različne organizacije in seveda pester program nas čaka zopet v mesecu avgustu v Uzenici, tako da, če bojo omejitve še malo bolj sproščene, potem bojo tudi vzeniški dnevi 2020 na enake ali pa na višji ravni, kot so bili tudi v preteklih letih.
Tudi če ne bodo sproščene vse omejitve, veliko prireditev v Vuzenici lahko izvedejo. Tako je. Najbolj vprašljive so pravzaprav še prireditve zabavnega značaja, ker se zbere izredno veliko število ljudi. Vemo, da se sprošča z drugim tednom tudi druženje ljudi do 200 udeležencev. Vemo, da te prireditve naše zabavne so obiskane precej v večjem številu, tako da pogodbe z izvajalci imamo podpisane, tudi številna društva so se k temu dobro zorganizirala. Vidimo, da že tudi reklamirajo predvsem to, da se v naslednjem letu pripravlja tudi svetovni pokal, kar se tiče organizacije smučarskega kluba in vidim že, da so smučarski klub resno poprijeli za delo profesionalno, kot vedno znajo, leto še po starem ustaljenem redu, drugo leto pa prvič v Sloveniji tudi svetovni pokal. Mala Vuzenica na veliko tekmovanje. Ja, tudi mali zmoremo tisto, kar zmorejo veliki, v tem je izraz še enkrat več prostovoljstvo in ko smo v tednu prostovoljstva, prav v tem tednu, se moram tudi osebno zahvaliti vsem društvom, ki v naši občini delujejo prostovoljstvo, prostovoljno, pa naj si bo to na kulturi, športu, turizmu, predvsem pa so tukaj, jaz jim rečem, županova vojska, to so gasilci, ki so izjemni prostovoljci. Res je in zato jih je župan tudi na seji še posebej pohvalil. Prav tako pa je, kot tudi predsedniki odborov, podal poročilo, kakšne aktivnosti je imel med zadnjima dvema sejama. Ja, to je pravzaprav z poslovnikom, da ima župan svojo točko, da se med zadnjo in potem naslednjo sejo glavne naloge. Zdaj, če bi župan govoril o vseh aktivnosti, ki jih pelje, potem bi trajale seje precej več, kot je v našem poslovniku, torej 4 ure, ampak bi trajale ponovadi kakih 12 ur ali več, tako da je bila županova točka vedno najdaljša, verjamem da. Enako pa velja, da poročilo, ki jih pred tem, da se lažje uskladimo, pa ne zaradi koalicije ali opozicije v našem občinskem svetu, tega nimamo, vse kar jaz spomnim, ne, ampak zaradi tega, da imamo iz teh komisij pravzaprav sestavljene število svetnikov in pa tudi zrunanih sodelavcev, ki so strokovno usposobljeni za določeno temo. Tako na področju kulture, kulturnike, na področju gradbeništva, gradbenike, kar se tiče razvoja turizma, s turizma in tako naprej. In seveda tu strokovno gradivo predela prej odbor, nima pravice odločanja, ampak lahko seveda poda svoje sklepe in priporočila občinskim svetnici in svetnikom, da se lažje odločijo pri sprejemanju sklepa na občinski seji. Kot smo slišali, je bilo aktivnosti sploh pri županu zelo veliko, kar nekaj dodatnih jih je povzročil tudi koronavirus. A v Vuzenici ni okužil niti enega občana ali občanke, česar so zelo veseli in si želijo, da tako tudi ostane. Prodajalna Ibus vabi na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. V zavarovalnici Triglav smo za vas ponovno odprli poslovalnice. A večino zadev lahko še vedno uredite na daljavo. Škodo lahko prijavite na naši spletni strani ali po telefonu. Z zastopnikom lahko sklenete in podaljšate zavarovanje s pomočjo elektronske pošte in mobilnega telefona. Preverite tudi ponudbo zavarovanj, ki jih je mogoče skleniti prek spleta. Pomoč v nujnih primerih pa vam zagotavljamo prek asistenčnega centra. Zavarovalnica Triglav.
Ob Velenjskem jezeru je zelo živahno, saj tam nastaja atraktiven prireditveni prostor s kapaciteto za 30 tisoč obiskovalcev. Tudi v času epidemije so namreč nadaljevali s projektom revitalizacije prostora ob jezeru v obsegu 46 tisoč kvadratnih metrov. Ocenjena vrednost te naložbe je 8,8 milijona evrov, od tega bo 54% sofinancirano iz evropskih sredstev, 14% bo prispevala država, 32% pa bo iz proračuna prispevala mestna občina Velenje. Prostor bodo uredili tako, da bodo ob jezeru lahko dogodki potekali vse leto. V Velenju je kljub koroni bilo in je še vedno ves čas živahno, kar se tiče gradbene dejavnosti, kar je sicer najbolj vidno ob Velenjskem jezeru. Ja, mi smo takrat, ko je nastopila ta kriza povezana z koronavirusom, se seveda odločevali o tem, kako naprej. Sprejeli smo tudi odločitev, da novih javnih naročil ne bomo izvajali. Mnoge druge ukrepe smo sprejeli. Istočasno smo se pa odločili, da vse tisti projekti, ki so že v teku in za katere imamo podpisane pogodbe, posredno imamo seveda tudi pridobljena nepovratna sredstva, da nadaljujemo s temi deli. Zavedamo se, da gradbeništvo je konec konca tudi temelj dobrega gospodarstva. Če ni gradbeništva, potem se v gospodarstvu marsikaj sesuje. Kar so v Velenju že dodobra občutili. V Velenju imamo tudi zelo slabo izkušnjo že iz preteklih let, predvsem izpred 10 in nekaj več let, ko je tukaj propadel Vegrad. Takrat delavci zaposleni so ostali praktično brez vseh svojih prihrankov, vseh svojih prihodkov. Niso imeli niti dovolj finančnih sredstev za to, da bi lahko odšli v svoje domove. In seveda smo se tudi tega scenarija tukaj še kako dobro zavedali. Torej, če ne bi bilo vseh teh investicij, če ne bi gospodarstvo živelo, gradbeništva ne bi bilo prihodkov, ne bi bilo plat zaposlenim in seveda tudi z tega naslova bi bile velike posledice. Glavno je pa seveda to, da želimo, da se ti projekti skladno z predvidenimi roki tudi uspešno zaključijo. Konec koncev zadaj so podpisane pogodbene obveze, zaveze, ki nas tudi nekaj zavezujejo in prav je seveda, da ta pogodbena določila tudi spoštujemo. Res je, da je na teh gradbiščih tudi veliko teh zaposlenih, ki živijo v samskih domovih in tudi ta percepcija je pri nam bila zelo pomembna, da smo imeli boljše videnje, da so zaposleni ti, ki so na gradbiščih seveda v znotraj samskih domov oziroma da so boljše, da so na gradbiščih, kot pa da se gnetajo v samskih domovih in na ta način smo poskušali tudi z tega vidika zagotavljati ustrezno varnost. V mestni občini Velenje imajo odprtih več gradbišč. Največje gradbišče je v okviru celostnih teritorialnih naložb gradbišče, ki je povezano z izgradnjo preditvenega odra in preditvenega prostora. Istočasno v tem obdobju prenavljamo staro mestno središče, nadaljevali smo z izgradnjo kolesarskih povezav, novo kolesarsko povezavo smo začeli pred nekaj dnevi graditi, istočasno smo pa pred nekaj dnevi tudi pričeli za izgradnjo druge faze v poslovni coni Stara vas. Namen tega projekta je razširitev že obstoječe poslovne cone Stara vas s ciljem, da zagotovijo ustrezno infrastrukturo za hitrejšo rast in razvoj malega in srednjega podjetništva ter ustvarjanje novih delovnih mest. Z izvedbo tega projekta bodo pridobili okrog 8 tisoč kvadratnih metrov urejenih in opremljenih zemljišč za nove podjetnike. Na 46 tisoč kvadratnih metrih velikem gradbišču ob Velenjskem jezeru pa nastaja prireditveni prostor z odrom, ki bo sprejel kar 30 tisoč ljudi, kar bo najsodobnejši prireditveni prostor v Sloveniji. Z njim bodo v Velenju sanirali degradirano območje in ga s povrnitvijo družbene, okoljske in ekonomske vrednosti namenili za turizem oziroma izvajanje koncertne in festivalne dejavnosti. Ta projekt je vreden okoli 8 milijonov evrov. Želimo si, da bi se do konca letošnjega leta ta projekt tudi zaključil. Nekje imamo rok zaključka projekta do decembra letošnjega leta. Seveda v spomladanskih časih naslednjega leta pa tudi pričakujemo, da bo ta projekt tudi zaživel oziroma da bomo takrat imeli tudi uradno utvoritev. Gre pravzaprav za enega največjih
prostorov, prireditvenih prostorov na prostem, ne samo v Sloveniji, ampak tudi širše. In v tem prireditvenem odru in prostoru seveda vidimo velik turistični potencial. Vemo, da turizem se v Velenju v zadnjih letih izrazito razvija in je potrebno tudi z ustrezno infrastrukturo slediti tem potrebam. Tako da vidimo v tem en resničen velik potencial, ki bo ustvarjal neko dodano vrednost na področju festivalskega dogajanja, na področju glasbe, umetnosti, vse kar sodi zraven. Istočasno bo pa to tudi priložnost za tiste popodanska druženja, sprehajanja, torej tudi za naše občanke in občane. Prostor ob Velenjskem jezeru je izjemno atraktiven in dobro obiskan. Velenjska plaža je bila lansko leto in v letu 2018 izbrana za najkopališče v kategoriji naravnih kopališč. Je verjetno edina, ki je še brezplačna. A bo letos tudi ta destinacija občutila posledice epidemije koronavirusa. Verjetno nekaj negotovosti bo pri ljudeh, ali oditi v tem primeru na Velenjsko plažo ali ne. Sigurno neki strahovi bodo obstajali. Verjetno bodo potrebni tudi kakšni preventivni ukrepi, tudi strani lokalne skupnosti. Po drugi strani si pa želimo, da bi ta prireditven prostor oziroma Velenjska plaža tudi v letošnjem letu živela, da bi tudi letos bilo nekje okoli 100 tisoč turistov, tistih, ki pridejo na Velenjsko jezero se skopati in to so seveda naše želje. Kako uspešna bo je seveda odvisno od tega, kakšno bo vreme po eni strani in tudi po drugi strani, kakšni bodo strahovi teh ljudi. Se pa zavedam, da moramo v lokalni skupnosti narediti vse, da bo tudi letošnjem letu ta ponudba takšna, kot si jo želimo. Zato bomo takoj, ko bo to mogoče, seveda znova odprli tukaj vse te gostinske lokale, s kateri so na razpolago in pa seveda tudi v letošnjem letu delali na promociji. Verjetno je Velenjska plaža letos priložnost, še dodatna priložnost za vse tiste, ki bodo še z večjimi strahovi šli v tujino. Konec koncev je to brezplačen prostor, kjer je mogoče druženje, kopanje, uživanje v teh poletnih radostih, tako da bomo seveda z polnimi pričakovanji in z velikimi očmi čakali na to obdobje. Kakšen bo pa izplen in skupiček, bomo pa seveda videli. V preteklosti je Velenjsko plažo letno obiskalo okrog 100 tisoč obiskovalcev. Opremljena pa je s tuši, prostorom za preoblačenje, brezplačno uporabo ležalnikov, senčnikov in vodnega parka. Brezplačno pa je tudi parkiranje in parkirni prostor se vedno najde. Če bodo razmere dovoljevale, bo ta plaža prav gotovo tudi letos magnet za kopalce. Dragi gledalke in gledalci, to je bilo za danes pri Koroških dogodkih vse. Vabimo vas, da se nam znova pridružite v naslednjem tednu, kjer vam bomo postregli z dogajanjem v naši neposrednji okolici. Upamo pa, da bodo novice o koronavirusu kmalu zamenjale vesti bolj prešerne sorte. Do takrat pa naj vam zaželimo, da ostanete zdravi. Hvala za pozornost in nasvidenje.